Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Naš današnji gost je direktor Muzeja novejše zgodovine, dr. Jože Dežman. Z njim bomo spregovorili o različnih knjigah, predvsem pa o škandaloznem odnosu sedanje Golobove vlade do muzealstva in o ukinjanju Muzeja slovenske osamosvojitve. Začetek pa se oglejmo kratek prispevek o našem gostu. Jože Dežman se je rodil leta 1955 v Lescah na Gorenjskem. Leta 1979 se je zaposlil v Gorenjskem muzeju v Kranju kot muzejski svetovalec. Na Filozofski fakulteti v Ljubljani je leta 1997 diplomiral iz filozofije. Kot muzejski svetnik je na to vrsto let delal v Gorenjskem muzeju v Kranju. V raziskovalnem delu se je poleg zgodovine posvetil še antropologiji, muzeologiji in muzejski kritiki. Med letoma 2005 in 2010 je bil direktor Muzeja novejše zgodovine Slovenije, v letih 2012 in 2013 pa direktor Arhiva Republike Slovenije. Od leta 2005 je tudi predsednik Komisije vlade Republike Slovenije za reševanje vprašanj prikritih grobišč. Je avtor številnih publicističnih in strokovnih člankov ter knjig. Uredil je celo vrsto zbornikov. V okviru serije Moja zgodba je pripravil tudi več sto oddaj na radiju Ognišče, v preteklih letih pa je nastopil na številnih znanstvenih srečanjih doma in v tujini. V tujini je imel tudi več predavanj o travmatični slovenski polpretekli zgodovini. Leta 2014 je na Teološki fakulteti v Ljubljani doktoriral iz zgodovine. Zadnji dve leti je bil spet direktor Muzeja novejše zgodovine Slovenije. Znan je po tem, da piše in govori brez dlake na jeziku. Gospod Dežman, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Dobar večer vam in vsem, ki ste z nami. V tokratni oddaji bova bolj kot v knjigah govorila o škandalozni ukinitvi Muzeja slovenske osamosvojitve. Seveda nekako pod krinko tako imenovane združitve Muzeja slovenske osamosvojitve in Muzeja novejše zgodovine Slovenije ter ustanovitvi novega javnega zavoda, ki se naj bi imenoval Muzej novejše in sodobne zgodovine Slovenije. Pri tem me zanima, če vas je ta vladna odločitev kaj presenetila, ne? Ker pred ob koncu lanskega leta se je nekako zdelo, da vlada pri tem predlogu ne bo ustrajala. Jaz bi rekel, da človek ni presenečen, če pogleda, ne? Jaz bi rekel, če gremo samo en plonk cegel, če vzamem, ne? Gre za en dolgoročen proces in jaz mislim, da je prav, da temu rečemo širša marela ali pa pokrov kučanizma, ne, ki je kot nove oblike poskusa enega terorja, odlikovanje pleterskemu bavconu, ste videli, kakšen strahoten revolt je, ko so odlikovanci zdaj prevzeli ta odlikovanja, ki so jih prej zavrnili. Odlikovanje Ertlu, ustavna pritožba in tako naprej, ampak povsem upravičena. Pogreb Zemljariča. To je ravno isti rang sramotenja demokratične, pravne in samostojne Republike Slovenije kot ukinitev Muzeja slovenske ustanovitve. Poklon Kidriču. Nepojmljiva gesta za demokratično stranko. Imenovanje Titove ceste pred časom. To so vse provokacije in potem ta obredja. Veste, to je, ta gesta sodi natančno k temu, kar je župan Janković rekel na Svetem Urhu za vse svete lansko leto. Pustite nam svetlo zgodovino. Ja, kako skrunte mrtve, žive, rasizem zganete, apartheid? In kaj je apartheid? Da se sploh ne da v tej zadevi razumno pogovarjati. Če pa pogledamo racionalno, imamo ministrico za kulturo, ki je ena taka revca, ki dela sicer kakšne evidence, nima kakšnega pomembnega znanstvenega volumna, je delala v enem proletarsko-pankovskem nekaj taga klubčku in očitno je ta odgovornost do oblasti, ki jo ima kot ministrica, preveč za njo. Način, kako so se tega lotili, ker ni sama, se je pogojno pismenih in oblastno omamljenih ljudi okrog nekar mrguli, jaz bi rekel, da so izvedeli perfekten skok v prazen bazena. Ne? Se pravi, zaleteli so se, poleteli in zdaj ugotavljajo, da je pod njimi prazen bazen. Zakaj?
Upravičeno je povedano, da je ime novega muzeja en monstrum, ena popolna neumnost. Se pravi, novejša in sodobna zgodovina. Najbolj nazorno bi lahko rekel, kada bi imel muzej za šajtrge pa za karjole. Neumnost. Eno brisanje osamosvojitve v imenu. Drug še hujši kriminal, ki se bo zgleda zgodu, bo pa ropanje ustanovnega premoženja Muzeja slovenske osamosvojitve. To pa pomeni tisoči nekaj kvadratov površine stavbe na Poljanski, četrtina zemlje na Poljanski in približno 8 milijonov investicij v te prostore. Ta rop se bo očitno zgodil. Tretje je, procedure, ko sem govoril o apartheidu, kako je možno, da se kolektiv po nekaj dneh razprav, debat in jaz nisem bil zran, to je njihovo, so se uprli temu, ker ne gre samo za ukinitev osamosvojitve, gre za ukinitev tudi novejše zgodovine kot muzeja. Stavbe, ki ravno kar bi obhajala 75 let. In stavbe, ki je prva usmerjala muzejstvo iz revolucije v republiko, v demokratično smer. In to pomeni, da imamo tukaj en strahoten recidiv, naravnost grozljivo ropanje zgodovine in eno iluzijo. Poglejte, in ta iluzija je vidna, če je 2009, kot bi odziv na rov svete Barbare, pravzaprav pošasten. Poimenovanje Titove ceste, poskus ukinitve komisije in sedem let je trajal, da so ti, recimo, kučanisti dopustili skop in pogreb teh žrtev. Zdaj le imamo pa drug fenomen, po Macesnovi Gorici je pa država korektno uredila izkop, plačala, ampak imamo pa drug fenomen, zakon molka. Kako 3200 umorjenih, največji bratomorni zločin v slovenski zgodovini, zamolčati? In vse to so tile sindromi, ki kažejo tudi inženiring ukinitve Muzeja slovenske osamosvojitve. Se pravi, diskreditirati in uničiti osamosvojitelje. Kaj je drugega antijanšizem kot uničenje človeka, ki njegova aretacija sproži največji upor? 200 tisoč ljudi v odboru za varstvo človekovih pravic. Človeka, ki kot obrambeni minister vodi Slovenijo v največjo vojaško zmago. Človeka, ki je le trikratni predsednik vlade, dvakrat predseduje Evropski zvezi. In to so parametri, povsem razumni, da je to največji slovenski politik vseh časov. Mi se bomo pa obadali s tem, kako ga diskreditirati z antijanšizmom. To so popolne norosti. In seveda, ministrica, kot sem rekel, se niti ni nujno, jaz moram reči, ko vidim, kako poslujejo, uradništvo se je šele zdaj vključilo v procedure, iščejo pravnike, pa kako bi si pomagala. Ne? Potem je več kot očitno, da je verjetno inženiring je dejansko predvsej v slogu gospe Širokove, ne? In tako naprej. Ampak to je vladna odločitev. In ta vlada je z pogrebom Jankoviča in z koalicijo, s pogrebom Zimlariča, opustite, in z koalicijo z Jankovičem je podpisala pakt s hudičem za vrnitev v stalinizem. Torej, v bistvu gre za nekako, kot ste tudi vi že zapisali, za nadaljevanje spominske in kulturne vojne. Seveda. Poglejte, jaz bi rekel, da je kljub vsemu, ker je to oddaja v knjigah, ne si malo pomagam z ustanovitev Slovenije, knjiga Petra Jambreka. Tukaj bomo mogli mi le se zavedati, da stvari niso tako enostavne. Gre za zavedanje tega, kaj Republika Slovenija pomeni. In v bistvu, kaj je vrednotno središče naroda. Ne? In seveda, ja. To, kar je središče svetega slovenske nacije. Je, jaz mislim, da Jambrek je tukaj najboljši pisac, je poet teh definicij. Ampak preprosto bi se mogli zavedati realnosti. Po 200 letih pač spopadov in vsega hudega, tudi gor in dol, večina človeštva živi v nacionalnih državah in večina človeštva živi v kapitalizmu in pluralni demokraciji. Se pravi, smo najbolj normalni na tem svetu. In Jambrek neprestano poudarja, da nobeden od prejšnjih
uporov, sporov ali karkoli, se ni iztekel prav v tisti za narod usodni in dokončni zgodovinski proces, ki ga predstavlja gradna moderne nacije. In potem drugi pol, ta svetli pol, obljubo svobode naroda v okviru lastne države je izpolnilo šele duhovno in politično gibanje, ki je v štirih letih, 87 do 91, izvedlo program nacionalne osamosvojitve, ideje do njene ustavne in državne veljave v domačem in mednarodnem pravu. Tako enostavno to je. In če ne bo to uveljavljeno v javni zavesti, v programskih izhodiščih nacije, in če lahko kritično rečem, eden od večjih halojev tega mojega direktovanja je bil v prenosu nekaj kipov iz, recimo, te revolucionarne umetnosti v odprt depo v Pivki, kjer je to prva in odlično urejena zbirka, ki kaže. In če upoštevamo, da je takih objektov kiparskih okrog 700, da je v Regrikstu okrog 2800 teh objektov, ampak seveda, ti so povsem minorni, če primerjajo, naprimer, s cerkveno dediščino, ker je to, kot je tukaj kipcov, je tam cerkva, a ne? In kapelic. V redu, se pravi, imamo absolutno identitetno ali pa duhovno komponento katoliške cerkve, imamo neke revolucije, ki je pa Republika Slovenija v tem procesu. Se pravi, mi smo dolžni, da začnemo republiko postavljati v prostor, v poimenovanju, kje so ulice, trgi plebiscita, spomeniki plebiscitu, osamosvojitvi, zmagi v vojno za Slovenijo. Naprimer, zakaj ne bi vse enote imele domicilov po občinah, to, kar je kolega Teropšič v Brešte začel. Skratka, jaz verjamem, da najboljši upor proti temu zaničevanju in napadu na in po tej rekonkvisti bolševistični ali pa leninistični ali pa titoistični ali pa kučanistični je ustvarjalnost. Naredimo nekaj, da bo ta republika živo, sočno, tkivo, ki nam bo nekaj pomenilo in ti dotiki spomina so pa seveda je že lepo, da je letališče Jožefa Pučnika. Njegov mali kipec na Brdu je premalo za njega. To hočem reči. Dajmo se zavedati, da veličino tega dogajanja in volumen tega dogajanja bo takrat, če bo ta zgodovina z nami živela, če bo kreativno predelana. In to, če imamo kljub vsemu, samo nekaj skromnih teh spominičkov pojmenovanj gore, je to odločno premalo. Spomin na to veličastno obdobje zmagovito ne živi zadost. Kako pa se razlagate to, da smo v zadnjem času, da se soočamo s to močno jugonostalgijo, oživljanjem teh partizanskih mitov in propadega socializma, pa v bistvu na nek način tudi nekakšnih udbovskih metod, torej da poskušajo tudi tajno slediti prek s pomočjo zakonodaje posameznikom in tako dalje. Kako je sploh to mogoče, da torej leta 2022, 2023, da se soočamo s to bizarno situacijo pravzaprav? Ne? Ja, pogledajte, zdaj nekaj pozornosti je vzbudilo eno piškavo pisanje v delu, a ne? Ampak to pišče ali pa pišek ali karkoli že to pisunsko, novinarsko bitje, z vsem spoštovanjem seveda bi zanimalo, če prebrala usodne odločitve. To je France Bučar leta 88. In seveda to je v času, ko so razmišljala, bi ga poslali v arest ali ga ne bi zaradi govora v Štrasburu. Ampak on zelo korektno opiše te vojno dramo in tako naprej. Potem pa on je sistemski teoretik, tako kot Jože Pučnik, se pravi, našo osamosvojitev od ta dva vrhunska intelektualca. Za dva super računalnika za tele puhle glave, ki jih imamo zdaj na ministrstvih. A ne? Ampak kaj pravi Bučar? Moč in nemoč zmagovalca je ena analiza. Nesposobnost miselne in tehnološke inovacije. Poraz v etičnem in vrednostnem svetu. Protislovjem, ideologijom, strokovnostjo v javnem odločanju. Zlom gospodarstva, narodnost proti razrednemu. In v tej narodnost proti razrednemu pravi zelo enostavno. Partija zaradi svojega tako imenovanega demokratičnega centralizma je nujno unitaristična in zato protifederativna. In zdaj smo pa ravno doživeli novo spet knjigo Igorja Omerze. In jaz bi tako rekel, Igor Omerza ima
ob vsej svoji produktivnosti ga podcenjujejo. Pravijo, da pač ni pa gor, pa ni pa sem in tja. Ampak kaj to, o čem govorimo? O porazu partije. Zakaj? In spet bi vsi tile, jaz bi rekel, nostalgiki preteklosti se zaveli nekaj. France Bučar je to napisal leta 88. Popolno obsodbo, ki se je pokazala zgodovinsko in je zmagal. France Bučar je za zalezovanje, najbolj zalezovan slovenski oporečnik ali pa opozicijski politik ali pa aktivist in zmaguje. To ni, to je kritika enega režima, ki je Bučarja spremljala izjemnimi stroški. Z, jaz ne vem, do mikrofona v stranišču. Do zalezovanja. Ampak zgubali so. In tudi za vzhodno nemško politično policijo, to je aparat, ki je preglomazen, predrag in neučinkovit. Se pravi, bistveno prispeva k razpadu sistema. In zato moramo o zmagovalcih govoriti, ne o poražencih. A ne? In jaz sem že napisal, da en člančič enkrat, da France Bučar je veliki zmagovalci. Kučani so hlapci Bučarjev, sem napisal. A ne? Ker Kučani, ki so tole, ki so UDBA, ki so politična policija, ki so kontrola, ki so teror, demokratični centralizem, so vzor zgodovinskega neuspeha. Kaj? Kučan je vrgu partijsko prtljago iz ladje in se ukrcal v demokracijo, zato da je rešil svojo kožo. Ni pa tega resno mislil, ni šel nikoli na resne volitve, edin kar je te predsedniške z vso mašinerijo kulta osebnosti, ni demokratičen politik in predvsem je zgodovinski poraženc. In to, kar poskuša s to svojo nostalgijo, ampak on je prvi, ki se je odrekel partiji, principom in vsemu temu. A ne? In zato je na en stran imamo tukaj te zgodovinske zmagovalce in zgodovinske poražence. Tako enostavno to je. In iluzijo goji, da lahko ti poraženca spremeniš v zmagovalca, je narobe. No. Kako pa potem gledate na to idejo, da bi pač na mesto muzeja Slovenske osamosvojitve bil muzej Jugoslavije? Ja, sej bo. Ampak to bo muzej, veste se, če bi šli nazaj k Jambreku, on govori o sodelovanju pri izvirnem zločinu. A ne? In zdaj, jaz moram reči, tukaj, če bi le, bi bilo lepo, a ne? Da bi ti Nemci, ki mi jaz pravim, Nemi, zato, ko so Nemi ljudje, a ne? Imajo nenavadno lastnost, da bi vsi želeli biti v hosti, v gmajni, v partizanih. A ne? In tam, ampak ne znajo ne streljati, ne govoriti. A ne? Ampak bi bilo lepo, da bi vsi ti ljudje pa se zauzeli tudi za muzej komunizma. A ne? Mi rabimo vedeti, lejte, zdaj, če vzameva tako, a ne? Stalinistična revolucija je pojem, ki ga je uvedel Niko Jeločnik. A ne? Je pravilen, ja, stalinistična revolucija. Prevzem oblasti, je ravodušek, 92. leto, temna stran meseca, Bajtov, Bermanov dosije, tituizem, jaz bi rekel, tisto, kar je ključno, a ne, ker sem, to sem jaz pač delal v osodah preganjenih ljudi v tituizmu, tituizem je poraz nasilja. Ni zmaga nasilja, se zlomi na porazu. Potem razdvojeni narod Tamare Grizer Pečar med Kljukastim križem in Rdečo zvezdo, naš projekt 2.1. Prevarani Sokolič v Kvest, slovenski razkol Jožeta Možine, serija Igorja Omerze, Ivo Žajdela, prispevki v Zavezi in tako naprej. Teh pet poročil naše komisije. Ja, poslušajte, se to je ja prima, to je povratek v Jugoslavijo. To je veliko delo, a ne upravljeno. Ja, ampak pomeni, da je ta muzej Jugoslavije, seveda, mi rabimo muzej komunizma. Torej, da se pokaže vso bedo tistega časa. Ne, da, realnost. To je sistem, ki se je zrušil sam vase. In ne gre samo za stalinistično obdobje, pa končno se, če vzamemo to kljub samo izjava Sazuja 2.21, partija zlorabi partizansko gibanje. To, in ti ljudje tega nočijo razumeti. Jože Možina dokaže, da partija izzove državljansko vojno. To, kar mi odkrivamo, je pač je bratomorni zločin, ki ga partija povzroči. 80, 70, 80 tisoč zaprtih
interniranih v prisilnem delu do leta 50 samo. Ampak zgubljena verska vojna, zgubljena vojna proti podjetništvu, kljub vsemu proti privatni lastnini in podjetništvu, zgubljena vojna proti svobodi, zatiranje svobode misli, duha. Ja, seveda, rabimo soliden muzej tega jugoslovanskega bankrota. Ob vsem tem, kar je bilo narejen, se ta iluzija, da nekaj je pa že bilo narejen, se življenje teče naprej, ampak temelj režima je bilo nasilje, ki ni moglo obvladati resničnosti in je s tem nasiljem sebe potoplo. Seveda, za muzej Jugoslavije, nujno, jaz predlagam, da ga čim prej ustanovimo. Hvala. Se pravi, da bo potrebno še veliko narediti na tem področju, na področju razkrivanja zločinov prejšnjega režima, na tem, da se tudi mlade skozi šolski sistem in medije seznani z resnico in vso bedo življenja v prejšnji totalitarni državi. Sedaj pa sledi kratek premor z oglasi. Ponovno pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Če nadaljujo tali najin pogovor in gre konkretno k sklepu vlade iz 19. januarja 2023, ki ga je podpisal predsednik vlade Robert Golob in je bil objavljen tudi v uradnem listu Republike Slovenije in nosi naslov sklep o ustanovitvi javnega zavoda Muzej novejše in sodobne zgodovine Slovenije. Čeprav ministrica Asta Vrečko pravi, da ne gre za ukinitev Muzeja slovenske osamosvojitve, pa je iz tega sklepa povsem jasno, da gre prav za to. No? Ja, glejte, tukaj je, jaz verjamem, da se pravi, materija je taka, da je pravno težko parjeti. Vsebinsko je pa nedvomno, sklep vlade ni bil pripravljen po pravilniku o sprejemanju gradiv na vladi. Podpisana sta samo gospod Rusjan in gospa Španzlova. Kdo je avtor? Kot vidite, vsa ta vprašanja, kjer genij, kjer, pravzaprav to je že bolj teološki mislec zgodovine, je napisal novejša in sodobna in novejša in sodobna. Ne zveš. Se pravi, imamo upravka ne z vladnim aktom, ampak z misterijem. Mogoče tist čakajoč na čudež, a ne ti ugotoviš, da si skočil, pod tabo je prazen bazen in začneš molt, da ne bi strmoglavil. Povej, kdo je od vse silne množice repetov, lutarjev, same ministrice, ki se tako spozna, ne, kaj je širok, kdo je to genialno ime dal? Ne vemo. Drugič, cost-benefit analysis, se pravi analiza stroškov in dobičkov, recva. Jo ne poznamo, ker je ni vari. Recva, da je ni, no. Mogoče bi jo mogla saj VD direktorce poznati, pa na vprašanje ne odgovarja. Je tudi že med Nemce šla, a ne? Kje je ta cost-benefit? Potem v sklepu je zagotovilo, da stroški ne bodo presegali 40 000 evrov, recimo, v naslednjih 3 letih. Ja, kako, če bo odvzeto 1000 in nekaj kvadratov stavbe, četrt zemlje in 8 milijonov investicije? Ja, to pa ja, menda je več kot 40 000 evrov. Ja. Naprej, kaj bo z ljudmi? Pa ne gre, kaj bo z ljudmi, ker predvidoma pogodbe o zaposlitvi ostanejo, ampak kakšna bo sistematizacija nove hiše? Ali bo, naprimer, v okviru teh ljudi, ki se bodo zdaj v muzeju znašli, a bo muzej za osamosvojitev in samostojno Slovenijo? Tukaj jaz moram reči, muzološko je to pomembno vprašanje, ker, pogledajte, to je ta 30 let Republike Slovenije, tematska ob razstavi, in tukaj smo se posvetili samo republiki. Se pravi, eno so je demokratizacija, osamosvojitev, obramba, uveljavitev, mednarodna in tako naprej, to je pa republika. In tukaj se pa ponuje naravnost čudovite razprave o tem, zakaj je
tudi muzej republike, osamosvojitve in tako naprej, nujno potreben. Ko smo imeli razstavo v prvi avtocesti, je to nekaj 10 kilometrov avtoceste v 45 letih socializma, Republika v 30 letih naredi 600 kilometrov in nekaj. Ne? Občutna razlika. Ravno zdaj je razstava v športu, jaz mislim, da je to pa izjemno vprašanje. Ne? Veste, in to so, ta nivo razprave je tisti, ki so ga Nemci imeli ob 30-letnici združitve. Kaj je uspešno, kaj ni uspešno. In seveda so imeli vrsto težav z združitvijo. Pa tako. Ampak to so raziskave in teh nam manjka. Ampak pri športu je ob vsem spoštovanju dosežkov slovenskih športnikov v socializmu, a ne, je dejstvo, da samostojna Slovenija je preprosto eksplozija ustvarjalnosti. Medalj, mašinerije, objektov, športne proizvodne, ne samo Elan, odlična razstava v Tehničnem muzeju kaže eno izjemno gospodarsko potenco športa. In to pomeni, da je ta republika odprla vrata, da se ta slovenski genij, slovenska iniciativnost, ustvarjalnost, svobodna tekmovalnost, sproščenost uvelav, tako kot se pač v socializmu ni mogla. Tako enostavno to je. Ne? In kjerokoli področje v tej deželi bi primerjali, bi tako bilo. Se pravi, gre za to, ne, da vsega tega v tem sklepu jaz ne vidim. Ne vidim tudi te neodgovorne, zlasti te odgovorne komunikacije z zaposlenimi, ki so v formi, ki so, je lepo strukturirana piramida od najvišjih teh dosežkov, doktoratov, muzejskih svetništev in do mladine, ki prihaja. Za kako je možno, da se s temi ljudmi noben noče pogovarjati? Pa pustimo mene, recimo, da sem nekako za tele, bi rekel, je nekako tako, kot bi bil jut med nacionalsocialisti ali pa recimo Rom med partizani na Dolenjskem leta 42. Ne? V redu, če se tako počutijo, do mene v redu. Ampak zakaj ne napisati tak sklep, da ni viden namen? Ker to, kar ministrca pa pagajčina okrog, kaj bi, da bo to dober, da bo to združeno, da bo to fajn, da bodo to možnosti, je pa to ni nič, to je prazen bazen. In zato bo treba izjemno skrbno spremljati, da se ta polomija ne bo pelala do konca. A nekaj, v bistvu, če prav razumem, v tem 35. členu, v bistvu je treba zadevo vsema ta javni zavče upisati v register, ne sodni register. Ne, to bodo, jaz mislim, da to bodo že zmogli nekako, ampak potem kaj bo. In bi rekel, da je pa dragoceno, da se je začelo tudi eno, jaz bi rekel, demokratično mal razmišljanje med muzejci, a ne? Ker tukaj je bilo razmeroma enosmerni promet. Vsa tri muzejska združenja, se pravi Skupnost muzejev, Muzejsko društvo in Slovenski AIKOM so klečeplazno podprla ta sklep. Predsedniki teh društv. Potem se je pokazalo, da njihovi odbori te izjave sploh videli niso. Naprimer je le dr. Verina Vidih Perko, ki je pisala utemeljitev Muzeja slovenske osamosvojitve pod predsednice enega od teh združenj in tako naprej. Najbolj sramotno je bilo pa obnašanje doktorja Blaža Vurnika in zunanjih članov strokovnega sveta, kjer so preprosto notranji članici, se pravi svoji kolegici, izločili in sprejeli eno izjavo, ki jo še noben ni videl. Se pravi, to pa je tisto, kar je pa strašno pomembno in ta zauzemanje prvič za avtonomije hiše, drugič pa za korektno, znotraj strokovno demokracijo, izjemno pomembno, če sem od tega lotal. V tem vašem prispevku. Ampak ja. Spet sva na tem, a bo vlada podprla anarhijo in terora, ne? Ali bo sposobna iti v dialog? A ne, kot vemo, je Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve imelo tiskovno konferenco, vodilni predstavniki pa so pozvali vlado, naj ta sklep prekliče, pač nekako je bil dan datum
do 10. februarja, in potem pač je pač predsednik združenja VSO Lojze Peterle rekel, da se bo začel, da bo, če vlada tega sklepa ne bo spremila, da bodo začeli z akcijskim načrtom v obrambo samostojnega muzeja osamosvojitve in same osamosvojitve. Pač pričakujete vi, da bo vlada ta sklep sprejela ali bo šla pač z glavo naprej? No, tako kot jaz tudi Nataša Robežnik, ki je zdaj vede direktorca nove ustanove, malo težko komunicira z mano, ampak je v enem pogovoru je le omenila, da je zanjo 10. februar tudi deadline, ne, se pravi, bodo šli Rogove gor pa za leta, ne, proti pač tem izraženim pomislekom. Tukaj bi rekel, da je zadeva seveda, se pravi, recimo Nataša Robežnik se je predstavila kot vodja pedagoškega oddelka, ki ga sploh ni v muzeju sicer, ne, ampak ima tudi, recimo, tako je bil intervju v Delu, tako da ta logistično-medijska podpora je zagotovljena. Ampak je pa želim, da jaz sem ji prosil, pravzaprav sem jo za dve stvari, naj se bori za razumno ime muzeja in naj se bori za premoženje hiše in pač ustrezno oblikovanje hiše, če že pristaja na to in gre v ta posel. Glede tiskovne pa moram reči, da je tiskovno samo vse govorce, se pravi gospoda Peterleta, predsednika Janeza Janšo, Dimitrija Ljupla in Jelka Hacina, so bili pa imenitni, jaz bi njihove izjave prepisal in so osnova za interpelacijo, pravzaprav ne toliko proti sami ministrici, ki jo tudi zasluži sicer, pa ne samo zaradi tega sekundiranja pa ukinitvi muzeja osamosvojitve in novejše zgodovine, ampak nasploh za stanje na ministrstvu. Ampak tukaj je dejansko vse to, o čemer se pogovarjava, je dejansko stvar interpeliranja vlade kot celote. Ker so kljub vsemu, se pravim, to je tako, jaz nekako položaj je tak, vlada se nekako pod vtisom ali pa pod, nekaj naveze so povsem jasne, če gospod Šifter ukaže pogreb Zemljariča in vlada to sprejme, je nedvomno gospod Šifter eden od eksekutorjev Milana Kučana, tistega, ki izvaja navodila Milana Kučana in pač tako prozorno to je, ne, in tukaj se jo mogli odločiti. In tudi, a veste, še hujše breme je seveda za to vlado je ljubljanski župan Janković, a ne, omenil sem že poimenovanje Titove, on je odstranil razstavo enotni v zmagi 2-7 iz ljubljanskega gradu, se pravi, ima že tele proti osamosvojitvene izpade. On govori, da v Ljubljani ne bodo domobranskih spomenikov, kar je seveda nagnusna laž. In koalicija s takim barbarom, a ne, je pač vladna odločitev. Ali ste, ker jaz sem kljub vsemu mislil, da bo predsednik vlade Robert Golob kot nekdani predsednik prave genij, kot menedžer, kot ne vem, doktor znanosti, lepo pokazal nekaj širine, ampak je, kot je tudi recimo v prejšnji vdaji rekel doktor Dimitrij Ljupelj, popolnoma podlegal interesom, idejam levice. Ne? Ja, se pravzaprav gre, tukaj gre res za eno rekonkvisto, ampak meni je zadeva smešna, ne? Pa se stvari so že, se juče se pa pogovarjamo, stvari so že veličasno pogorele. Še ni bilo obdobja, da bi delovale, ne? Mislim, jaz ta optimizem spoštujem, ampak ne vem, zakaj se treba spet vzit za letet. Se imamo tist od Filipčiča Butan skalo, kjer je imenitno, a ne, pač, jaz bi rekel, tam najbolj imeniten je lev izskok v Butanskali, a ne, to pomeni, da je mogočen za let in trock. In pač Robert Golob je ta lev izskok užgal makremenito, a ne, tako da sem mu bliska še zdaj. Ne zaveja se pa političnih posledic, pa tudi končen malo težko ga bo Evropo izvažati, no, zato jaz bi rekel, res neprijetno prtljago, tudi z bankrotiranim, s tako bankrotirano robo, a ne.
In nekako se mi zdi, da so se oblačil cesarska nova oblačila. No. In verjetno mu pri tej odločitvi pomagala tudi njegova državna sekretarka, ki jo vi omenjate, Kaja Širok. Jeste, kaj Kaja je le tisto znamenito laž podtaknila na nemčkem veleposlaništvu, da je bil Josip Widmer 1944-1946 predsednik slovenskega parlamenta, ne? To pač parlamenta ni bilo in za komuniste imeti parlament je bilo to nekaj groznega. Ne, ampak to je pač kaj in domet se tudi slavi, recimo v Sovkanu praznik ustanovitev osvobodilne fronte oktobra 41, ampak če pogledamo dokumente, vidimo, da je gospod, ki je to čez 20 let in nekaj izrekel, je bil vmes nekaj časa na zdravljenju, a ne v posebni ustanovi, njegovi izvirni spomini so pa čisto drugačni, ne? Ampak pri kaj ni problema, v resničnosti jo ne moti kaj dosta. Ne? Ampak ne gre se, gre za širše. Se bi nekdo pa le mogel ročno potegati. No? Ampak ne. Oni so izbrali strategijo, vržeš vrv z zanko čez vejo, si jo daš za vrat in se potem rešuješ tako, da se poskušaš gor potegati. No? Še vprašanje za konec, a ne? Kako stanje, v kakršnem smo danes, spremeniti, a ne, da bomo imeli na oblasti več ljudi, ki svojimi, da ne bomo imeli na oblasti več ljudi, ki svojimi dejanji arogantno v bistvu teptajo najsvetlejši dogodek v slovenski zgodovini, to je slovensko samosvojitev, a ne? Da bomo imeli spet na oblasti razumni ljudi, ki se bodo zavedali pomena slovenske osamosvojitve, demokratizacije in tako dalje. Vaša zaključna misel. No, jaz bi samo rekel, nismo edini, a ne gre za boj za dušo naroda. A ne? To pomeni, ali bodo prevladali eni sentimenti, ki zagovarjajo sovraštvo, nasilje, zločina, ne? Kot temeljno tradicijo, ali bomo pa šli v eno to konsenzualno obdobje, a ne? Zame sta tukaj metafora dejansko Izidor Rejc pa Jožica Puhara, ne, se pravi on krščanski socialist, ona socialdemokratka, on žene slovensko gospodarstvo leta po osamosvojitvi v izvoz, ona pa rešuje socialo po švedskem modelu. Tu je, ampak hočem to reči, da je bila to vključujoča vlada, ki je Lojze Peterle, je mogoče ravno s to svojo nekonfliktnostjo in je bil takrat genialen vodja, tako kot so bili odločni vojaški in politični. Skratka, imamo eno genialno obdobje sinteze. A ne? In tukaj, ko mu to začeli predstavljati, takole bi vam rekel, mi zdaj delamo, smo naredili v muzeju popis vseh izvoljenih delegatov leta 90, a ne, mi se v glavnem z državno oblastjo ukvarjamo. To je bilo teh 62 in nekaj občin, mislim dve te še obala pa Ljubljana zraven, ne? Ampak tam je 4000 in nekaj delegatov, pa recimo bo še nekaj 100 članov izvršnih svetov. Pa poslušajte, jaz mislim pa, da je dobra dediščina samoupravljanja. Ljudje so se poznali in so v nobeni od občin niso naredili diverzije. To so bile države, male državice, ki so vse vlekle v demokracijo, nobena ni vlekla v komunizem nazaj. In ko bomo začeli se tega zavedati, da je to eno čudežno obdobje, vključevalnosti, kjer smo se učili demokracije, kjer smo se pogovarjali in da so bila to zlata leta, kjer je bil dialog v Sloveniji na bistveno višji stopni kot je danes. In zato le vsi ti morilci dialoga, nesposobneži in nasilneži tega tipa ideološki rasisti, ki zagovarjajo pravzaprav dejansko apartheidske strategije v javnem življenju, to je pač treba narediti kulturno spremembo in ta kulturna sprememba verjamem, da bo omogočila tudi bolj zmerno politično življenje in da bodo tisti, ki v tej deželi ustvarjajo, se pravi od podjetnikov do vseh drugih, a ne, da bodo normalno sprejeti in da bo bivanska različnost, se pravi, da bomo le tisto, kar je, da bomo sposobni preteklost sprejeti in se pravi sprava z resnico, odpuščanje tistega, kar ne da spremeniti, in sožitje. To je boj za dušo naroda. No, se pravim, ko se bomo skultivirali, bodo tudi volivni rezultati drugačni. Hvala.
Našemu današnjemu gostu, dr. Jožetu Dežmanu, se prav lepo zahvaljujem za sodelovanje v oddaji Beremo na televiziji Nova24 TV. Glejte nas še naprej in berite dobre knjige. Srečno!